Ob sprehodu po Lentu, še posebej okrog večerovega odra, lahko opazite črne majice s karikaturo rockerja, katero je posebej za naš časnik narisal Ciril Horjak. Obiskali smo ga v njegovem studiu. Lepo zdrav, jaz sem Ciril Horjak, ilustrator časopisa Večer. To je moja pisarna, v kateri imam tri računalnike, tri skenerje imam, na njih tri originalne okna in na vsakem od treh oken originalne programe Adobe Photoshop in CorelDRAW. In zakaj tri? Ker se včasih zgodi, da kak računalnik crkne, jaz moram pa vseeno do roka zrisati ilustracijo za časopis, ker v tiskarni ne bojo čakali moje ilustracije. In včasih se zgodi, da crkne ta dva. Na naslovnici časopisa ilustracija ali fotografija? Vseeno je, ali naslovnici ilustracija ali fotografija, važno je, da izberemo tisto, kar v nekem trenutku najbolj udari in kar najbolj opiše situacijo. Za Lent sem pripravil več skic, ker Lent, večerov odr na Lentu je odr, kjer se predstavljajo rockerske zadeve. Ali pa vsaj zadeve, ki so sorodne ali pa blizu roku. To pomeni energične, take klasične rock zadeve. In potem sem pač naredil par skic od rockabili do rock, do hard rock, do cimo, teh nekih bolj gotičarskih zadev, ta zgodnje punks. Ampak nekaj, ker nam je ta figura padla v oči. Riša že več kot 19 let še vedno dela ogromno s peresom. Njegovo delo pa se v dobi računalnikov ni bistveno spremenilo. Sproti, ko vidi, kakšna je naloga, se odloča, koliko bo računalnik vključil v proces. V karikaturo večerovega odra je vključil tudi določene značilnosti večerove tipografije. Poglejmo zdaj, kako sem narisal ilustracije za tale zadnjo nogometno naslovnico. Vse skupaj se začne z skico, to je recimo prva taka preprosta skica, ker za Slovenijo pravijo, da smo dežela v obliki kure, sem jaz nas narisil tako neke besne petelinčke, Anglija, pa dežela, domovina, fuzbala je tu predstavljena z britanskim levom. Na podlagi skice karikaturist na to izriše vektorsko risbo, jo dopolni in popravi, na to pa natisne na papir. Ko je izdelek natisnjen, vzame pero, flomaster, svinčnik, odvisno od tega, kar hoče narediti, ter od tega, kako se počuti. Na natisnjeno vektorsko skico pa nariše dodatno risbo. Tako skuša doseči volumen ali dobiti občutek teksture in prostora. Do končnega rezultata manjkajo le še barve, pri čemer mora karikaturist pri izboru barov upoštevati tudi zakonitosti tiska, saj se izgubi precej beline in intenzitete. Da mora biti na nek način moja ilustracija 120-odstotna, da tistih 100%, ki jih želim dobiti, pride v časopis. Kakšen je torej poklic karikaturista? Seveda, to je tak zelo hiter, zelo adrenalinski posel ilustrirati za cajtnike. Nekdo je rekel, da je novinarstvo literatura, ki se jim mudi. Jaz pa za svoje delo lahko rečem, da je to likovnost, ki se jim mudi. Ker mora biti res ne samo dober, ampak tudi hiter.